dela. Dobro. Tako, imamo prvo nalogo, prvi stavek, Krešnik Ciril Zlovrc, ki je pred nedavnim preminil pri 93 letih dejca, je bil med drugim Pika, član Šalzuja, tri točke, ja. Če je kaj narobe, štejete samo tisto, kar je prav. Kar je narobe, zraven pustite. Ne bomo odštevali za to točko. Mi smo dobrohotni. Kjer bi pa lahko bilo še kaj? Ja, piko bi je naredili, pri 93. Ja, pri 93 letih. To je minus točka. Rata na koncu sazu, da je brez ja, da je samo sazu pika. Tudi lahko bi bilo, ampak le ja je, zato mora biti ja. Novinari so v priložnostni anketi spraševali ljudi, Vejca, ali je bil tudi pisatelj ali ne. Ena točka. Odgovori so bili tako pozitivni kot negativni, Vejca, saj ljudje razen redkih niso natanko vedeli, Vejca, kaj vse je delal pod pičje. Kako bi lahko sklepali, da je tukaj pod pičje? Zelo dolgo je, ne, pa vidimo, da nekako začne se nov stavek, nekako nova misel, a ne? Ker pa je malo začetnica, najbrž ni pika, a ne? Ja. Ampak pomeni Vejca narobe. Vejca narobe. Preblago ločilo je. Ja, precej nova misel je, ne? Močnejši presledek je. Če pogledaš strogo, formalno je Vejca pravilno, ampak če upoštevamo še stilistiko, je pa podpičje. Tako da nisem stilistih priznali. Ne bomo priznali, kar podpičje ne bomo. Še eno vprašanje je. Kaj pa, če je Vejca razen redki del kot ne prav, tako vam se je napisano. Ja, razen redki. A bi bili tam lahko Vejci, pravzaprav? Le, če bi bilo poudarjeno. Jo, dve Vejci morda. Lahko bi sicer bili, ampak nista predvideli. Ni narobe, ampak mi štejemo ta ločila, ki so tukaj predvidena. Ker je to že stvar stilistike. Kaj ne slišmo, prosim? A če je Vejca na mesto podpičja? Ne. Mi smo rekli, da bi štel podpičje. Tako. Ja, to je zdaj stvar želije, kako pravda razsvetka. Osmisliti podpičje, sicer kaj ignoriramo. Osmislimo ga seveda tako, da je nova misel, oziroma vse ločeno. Zato smo tukaj, da se nam... Ja, rekli so, no. Trije doktori lingvistike so, ja se mora biti podpičje. In mora biti zdaj Vejca, koliko je kaj kiro. Se malo napisal. Če zabih, da je Dobro, gremo naprej. 4 so možne, 4 so možne, samo če ni podpičje, ne priznamo četrte. Nadje, bolj kot politik je bil javni delavec Vejca, medtem ko je njegov sin Jaša ostal dlje časa v tako imenovani profesionalni politiki. Dve. Kako če eno več? Torej, kar je preveč, ne štejemo. Štejemo dve točki, ki morata, kjer morajo biti. Še naprej gremo. Ena najznamenitejših ljubezenskih pesmi, Sveta mesta tvojega telesa, se začne takole. V ljubezen verujoč, kot plah kristjan v Boga nad sabo, vrš čas mislim nade. In tako naprej, samo narekovaj. To je vse en stavek, ki je pač zelo bogato. Ena, ja? Za prvo nalogo lahko je skupaj mogočih 11 točk. Ja, 11 točk, ja. Lahko nekam v okrogec zapišete, da boste na koncu lažje seštevali. Gremo lahko naprej, drugi nalogi. Zapišite pravilno obliko. Dan danes ne poštne gostiln ni več povsod v središčih naselij. Dve točki. Brez eja. Kolega bo pojasnil, zakaj. No, pošta, pojasnil. Dvema zvočnikoma se nemljiva zapisanja proglasno. To je čisto stredeno, če ne napake. Prav tako, ljudje govorijo. Ne, sej bogoče. Sam L pa J sta tudi zvočnika, pa je I vmes. Ni več premove. No, je privilegijo dva zvočnika, da bi MNLVJ, s tem da J je problematična, ne pišemo poglasnika, ki ga prav pozdaj firma, ne? Gostina. Edina izjema, oziroma se je pravilo, je pa pred J, te imamo lepo, ne? Naselje, naselji, okolje, različnih okolij. Okostje, okostje. Ja, tako to se kar zavolite samostalniki srednjega spola na je, imajo potem rodilniko množine, če ga imajo, ker to so veliko zelo pogosto pojmovni samostalniki. Mogoče še kot zanimivost, jaz sem pričakoval, da vas bo to vznemirilo in sem šel gledati v Gigafido, skratka v nek zbirko vseh obstoječih knjižnih besedil slovenskih in dejansko je takšnih napak zelo malo. Skratka, zelo malo ljudi v objavljenih besedilih napiše E. Pustile, ne? To je rama. Lektorje imajo dobre. Gremo naprej. Žoga je lestela visoko nad tlemi, kar je delalo finale še bolj. Zanimiv. Finale je tisti finale. Jaz, kar skočim pod strop, ko rečejo športni novinarji, finale je bilo zanimivosti. In dve finali. Ja, ali pa dve finali. Torej, dve točke. Finale, tako kot bienale, kaj še? Čile. Čile, ja. Dobro, naprej. To je primerno za otroke, stare 2 do 3 leta. Ja, ena. Prijateljsko nogometno srečanje med tekmovalci iz Grosuplja in Vidma Dobrepolja je privabilo množico gledalcev. Lahko je oboje, ja, tle ni zapisano, ampak je. Torej, Grosuplja ali Grosupljega je točka, ja, pač pa mora biti Vidma Dobrepolja, oboje se sklanja. Tri točke. Še ena, ne? Tvit Bojana Požarja, ki ga je na Twitterju objavil o velikem požaru v Strankinem Središču, je povzročil množico groženj avtorju. 4 točke. Pravilno je svojeno. Ne. Ni kratica. Ni kratica. Ja. Se sklanja. Samostalnik je Twitter. Lahko pa je z malo. Twitter je pa lahko z malo. A z malo? Facebook, Twitter, to se piše z malo. Twitter je in Facebookom je tako, da pravopisci dosledno vztrajajo pri rabi velike začetnice, lektori dela pa vztrajajo pri mali začetnici. Tako da glede velike in male začetnice je lahko pravilno oboje. Pa je pravno na svet k temu, kar je kolega zdaj rekel. Včasih so take rešitve, dejansko potrebujejo vašo osmislitev. Če imate utemeljitev tega, potem je to to. Vse ne more biti stvar nikoli enoumno. Če imate argument, utemeljitev za to, potem imate vse. Ja, ker v tem primeru dejansko prihaja do tega, da neko lastno ime postaja občno ime. Prihaja do poobčno imenjenja, imamo superge, pišemo z malo, aspirin pišemo recimo z malo, ampak je pa enkrat prepovedovala vaša kolegica Nataša Jakob, da postaja to problem, ker firme sprožajo tožbe lahko, ker je to njihov izdelek. Tako da se to najbolj spremenilo počasi. V jezikovni svetovalnici je zapisano, da če je besedna zveza, recimo čokolada Milka, potem se Milka piše z veliko, če pa rečem kupi se Milko, je pa Milka z malo. Podobno je tudi aspidinom. Torej, važno je, kaj želite s tem povedati. Kakšen je vaš odnos do tega zapisanega, ali ne? Tudi če ni besedne zveze, tudi če ne obstaja. Recimo kupi kalodon, pomeni kupni pač zobno pasto. Metonimično. Zobno pasto. To pomeni pomesto, ne? Kupi na Twitterju, Twitterju pa. Eno. Javno se to nova pravopisna pravila vztrajajo v neki začetnici, delovi novinarji dosledno referirajo v malo začetnico, pa razlagajo, da je to vrsta objave. Kako pa je zapisano to? Zmalo, neoriginalno, in Facebook. Meni se zdi, da v pogovoru zdaj dobro to razvijamo, počasi. Gre za to, če speljem zdaj od tebe naprej, dokler je to posameznost, je hkrati tudi specifika, posameznost, specifika in je še vedno z veliko podlastno. Kako se to nekako razširi, posploši, in zdaj verjetno je to tudi stvar naše zaznave, ki jo pa moramo znati vedno, to pa ustrajati, utemeljiti. To se pravi, svojo zaznavo, svoje odnose treba utemeljiti v takih primerih. Zakaj je z veliko, zakaj je z malo. Še ena roka. Ja, recimo aspirina, če je tudi za blagovno znamko, ki je registrirana in je tudi zaščitena, je približno, da se uporablja preč strekom. Sam ta vidik, ki je že rada, da je registrirana. Zagotovo, ampak to pa ni rečeno, da to vedno tako, da se v jeziku ne bo nič spremenilo, ker jezik se spremenja. Kar pomeni, da danes je to lahko res občuteno kot super, da danes nihče več ne čuti kot lastno ime. Kot znamo, če tako čuti. Ja, še hujše se mi zdi, ne vem, če je to hujše. Kaj imamo zdaj pri adidaski, recimo? Nosi adidaske, se mi zdi, posebej množinsko je zmalo. Če bi pa lepo adidaska z veliko, mogoče napisati taki obliki, bi bilo pa odazno. Ja, ampak v množini, pazi, ne? Pa še izkrejane so, ne? To je zanimivo, ne? Ker v bistvu zadnje je včeraj. To je dodatna prednost. Naslednja. Ne, zdaj smo mi to drugo na dolgo končali, ali? In 12 točk dobimo, 12 točk je možni, ne vem koliko jih krožite, to vsoto. Gremo k tretji nalogi, to je pa krajše besedilo za zlektoriranje. Ja. V podjetju Hanson Robotics v Severni Ameriki z veliko. So pred kratkim, točneje 1. aprila 2018. Zakaj? To ni napaka, če je številko napisano, ampak želeli smo, da uporabite števnik, da napišete števnik. Torej, 1. aprila ali 4. 2018. Tako se to piše. Ne za 18 vejca. Ne, ni vejca. Ni pomembno. Ni pomembno za to točko. Ne, ni pomembno za to točko. Ni pomembno. Če je, je v redu. Če ni, pa ni. Namiznega robota za otroke, imenovanega Recline Style. Mali Albert, veliko mali. Pri tem so 3 točke. Kaj je vrneče, daje točko. 3 točke. Tukaj imam pa jaz napisano možnost mali z veliko ali pa z malo, oboje. Kje? Kje v rešitvu? Ja, z veliko je, ker je ime. Nekdo je napisal, kdo je to pisal. Če oboje napisal, kaj je? Ja, ni prav. Gre za to, da ne gre za enostavno dilemo, vendar pa ni to isto tip kot, naprimer, Dedek Mraz. Recimo, pri poimenovanju Dedek Mraz je Dedek dejansko z malo, Mraz dejansko z veliko, vendar se tu Dedek lahko razlaga kot neko splošno poimenovanje. Pri robotu pa vemo, da gre pa za prvi delnik pred lastnim imenom in to pomeni, da mora biti zveliko celoten naziv in glede na to, da je v celotnem nazivu prva beseda pridelnik je zveliko. Ampak meni se zdi, da tamle je gospod rekel lepo analogno zadevo. Vi ste rekli rdeča kapica, to je bližje temu, do neke mire, veš? Tistemu mali, do neke mire. To je še blagovna znamka, ki je pač prevedena. Pri poimenovanju rdeča kapica je rdeča z veliko in kapica z malo. Oni mislila, veš, če bi bil mali, pa je mali Pametnjakovič, bi bil Pametnjakovič z malo. To je za Albert, če bi. Pa Albert je mali. To malo Albert, ne? Ne je mali. Einstein, če bi tle pisal Lidl Albert, bi njemu jasno, da bi bil mali Albert. Ja, sam je nekaj nabaga, ker se časi predajalci. Včasih se prevajalci teh naslovov, ki veljajo za knjige, revije, časopise, filme in take stvari, odločijo po svoje naslednje dobesednim prevodom. Lost je izgubljeni otrok, house je zdravnikova vest, zdravnikova vest je zdravnikova z veliko. Znači to je naslov in prva črka v naslovu je z veliko. Albert je v tem primeru tako in tako lastno in veliko. Ker je za otroke so zbrali ime, ki je lažje izgovorili. To je v bistvu zaščiten brend, tisto, kar bi bilo v Nemčiji, pa v Angliji, v Ameriki, Little Einstein, je pri nas pač mali Albert. To je brend, mora biti zračno. Ja. Dobro, tri točke. Naprej, naslednji stavek. Je zabaven in informativen pomočnik, iz katerega se otroci lahko marsikaj naučijo. Dve točke. Informativen, ne more biti informativni, ker je kakšen dogovostno. Ni zabavni in informativni, ampak zabavni. Naučijo, ne pomočni. Dve točke. Mali Albert se poveže v splet. Od tam pa lahko pridobiva različne informacije, naprimer o vremenu v severni Nemčiji, severni Zmalo, o finalih v odbojki ali košarki. Visok je le z besedo 37 cm, tako da ga otroci brez težav prenašajo okoli. Vrejce ni več tako pa da. Ne, ne, tako da je sestavljen breznih nizec. Torej, 7 točk. Prosim, ne slišim kaj? O finalih v odbojki ali košarki. Lahko bi bila tudi volina, lahko bi bila tudi ednina, odločeno je pač dolžina. Zapisano je dolžina, to je nekaj. Končnica je napačna, ne finala, v finalah, to je ta poanta. Poanta je, da je tam napačen skoraj, pravzaprav, ne? Ja. Kaj, prosim? Ne slišam te. Sprašujejo centimetri, sem tu ni stvar preverjanja. Centimetri niso stvar preverjanja, lahko bi si morali seveda biti napisan centimetri. Kaj se da bojiš, če samo 6 na več 10? Ena, dva, tri, štiri, pet. Kaj? Še velica daji vejca. Še velica. Vejci so informacije. Daja informacije vejca. Sem rdeča informacije pa rdeča vejca. 7 je. Tako vejca da isto. Tako da pa ni vejca. Ne, tukaj je. Ja. Vsega, ja? Gremo naprej. Lahko nadaljujemo? Mali Albert tudi prevaja iz angleščine. Vendar pa okorna besedila kažejo, da se za prevajanje zaenkrat malega, spet veliko, Alberta še ne splača uporabljati. Časa ne bomo prihranili, saj bomo morali za njim popravljati številne, torej bi morali, če prečrtamo, napake. 5 točk. 1, 2, 3, 4, 5. 5 rdečih, popravkov 5 točk. Kaj ima ta? A ja, vidite? A je v redu? Težko je to znati. Ste se prebili? Ja. 17 točk je mogoče. Gremo lahko naprej? Ali še malo? Ja, ja. Če je kjer še kakšna dilema, vprašajte te do naše kolege jezikoslovce, kar jaz nisem. Mimo grede, izpolnjujete prezenčno listo. Kje pa je? Ja, zdaj je taka. Boste potem, ko bomo nič števali, ja? Dobro. Vse zdaj? V redu, grem. Torej, tukaj smo rekli, je mogočih 17 točk. In dej tehniki. Zdaj imamo pa še eno literarno nalogo. Gre za to pravzaprav, da razporedimo pridevnike po smislu, pa po naši interpretaciji besedila in primerjamo torej ustreznost zapisa s Cankarjevim. Ja, no, takole zgleda. Vsak pridevnik, kot vidite, je Cankar uporabil samo enkrat in je torej zelo figuralično prikazal tega stotnika. Stotnik je bil sila visokega života. Za glavo je bil višji od kompanije. Torej vidimo, da mora biti visok višji. Ogrnjen je bil v ohlapen dolg plašč, izpod katerega je gledalo dvoje zelo tenkih in koščenih nog. V roki, ki je bila še v rokavici krepkjasta in črna, je držal pavico, na katero se je gredoč opiral. Zato, če je tam zamenjal dolgo ohlapen, to ni več dolga, če je plašč dolgo ohlapen, da je ohlapen. Koščenih in tenkih je tudi lahko ohlapen. Ja, koščenih in tenkih. Važno je, da sta pri jedru prava pač pridevnika, ne? Za pravilnost ni važno, za stil je počinjal. Ampak mislim, da tudi istovrstni so pridevniki, ni vrstni, no, to smo dali zato, ker je Cankarjevo leto, a ne? In smo dobili, če smo napisali še gospod Stotnik, 8 točk. Ja. To je bila taka lažja naloga, ne? To lažina. Mislim, da sem jaz to precej težav s to zadnjo. Sem se znal, da sem. Kada če si samo v bolj napisal? Ja. Kaj če je stotnik zveljko začetnica se? Kaj pa če je stotnik zveljko začetnica? A se piše stotnik? O, točki. Ja. Če bi se pisal stotnika, pa se ne, vsaj kot Cankar. Dober. Pač pa je bil smrt. толпа я сверху, да? Сверху, роли вверху, да? Да, обратно. Сочтайте здесь точкой при вашем, на вашем листе. Ste? Ja, zdaj pa pokažem naprej. A ne, nazaj. Naprej, naprej, tako. Tukaj je zdaj razpon. In ocenite, v katero od teh skupin sodi list, ki ga imate pred sabo. No, koliko je prvih mest? Ups. Kaj pa drugi? O, bravo, poglej, 3, 4. 4 druga mesta. In tretji? 1, 2, 3, 4, 5. Niko me imamo zadosti znati. Zdaj pa bomo naredili tako. Tisti, zdaj boste vzeli nazaj vsak svoj list in bo Klemen prišel okrog tistih, ki imate pač mesta, si zapisal vaša imena in vam napisal priznanja. 420. Roža. Ja. ZB18, lepo. 38. Evo, lej, tukaj. Ne, jesnica, oj. Potem Pepsi. Ljubljana. Pa še? X, V, S, O, N, sonce, sonce. X, V, sonce. To? Sonček narisa. Narisa sonček. MP7. Sem kar prevzela. BS1. Pa CV4. Evo. Zajček. VKP10. Kupanje. PC5. Detevica. Vodite. Anuška. Še kdo? Še nekje je en list. Zdaj pa... Ne, enega nismo dobili nazaj. Še odlaj, nisem kar se kupljala. Imate svoje. Vredo, gledamo pa Silva. Zdaj pa predlagam sledeče. Pokažite se vsem tisti, ki ste lastniki drugega mesta. Stanite, prosim. Bravo! Imena bomo na razglasitvi povedali, ko boste dobili priznanja. Pa tisti, ki ste dobitniki tretjega mesta. No, ko je, zdaj bo Kler. Tako je viđene, nekje smo tudi zdaj skopirali. No, Klemen bo prišel okrog vas in boste mu povedali imena, da bo lahko napisal priznanja. Da se med tem ne boste dolgočasili. Bomo imeli zdaj le 10 minut odmora, ste vabljeni v sosednji prostor na kakšen manjši prigrizen in požirek. Dobimo se ob 5:30 tukaj za razglasitev.